mišljeno jo, da bi bila še moja vrednica tukaj, Dobrela Babnik, od Zagorske litera, ampak jo v karanteni. Predvidevali smo, da bo tudi pisati spremne besede dr. Dejan Komjer, tudi zadržan virus, še zmeraj očitno, čeprav smo na 9% danes na svojo moč. Ampak presenetljivo je, da imamo še ena pravca, ki se je danes pojavil. Sem zelo vesela, Primoža Pirnata in pa seveda tudi Vladimirja Jurca, ki ni bil napisan v obilu, kolikor ste v obilo dobili. Začela bom s prvo pesmijo. Ki je pesem, ki je napisal Damjana Osec, to je nekakšen uvodnik v to, ker v sami knjigi Zmaj sam ne nastopa. In potem me je on rešil s tem, da mi je napisal to šestvrstičnico in zelo dobro popral vse vidike zmaja, ki je noter omenjen oziroma prisoten, čeprav ni omenjen samo besedo zmaj. Zmaj je jezik, kratek ogen. Skloni se in pridi poden. Zmaj je voda iz nebes, zmaj je kača iz peres, zmaj podoba stare kače, svet vrti povsem drugače. Varilka, okoli vratu imam ruto, da me ognjene iskre ne zažgejo. Variti je pomembno delo. Kadar varim, svetloba misli name. Stalna misel nase zaustavlja. Kakšen dan v brzicah dobro dene. Kaj pa gost cvetoči med, velike lipe, in stari bezgi mi kažejo načrte vzvišene popolnosti. Kako praznino vrta naseliti z dišečim cvetjem? Te pesmi, ki so zdaj naprej v knjigi, so poskus nekega odgovora na to vprašanje. Seveda, pesniški odgovor je tak, da se ne drži nikoli neke določene poti, ampak poskuša biti tako, kot duh, ki šviga sem in tja in zaobjame marsikej. Samo pesniška zbirka je začela nastajati leta 2012, takrat, ko je bilo kitajsko leto zmaja in zato je dobila tak naslov. Presenetljivo se mi je zdelo, nisem sama tega opazila, niti nisem šla gledat, priznam. Je pa zadnjič opazila ena moja kolegica, da je v slovarju simbolov omenjen zmaj s piščalko med kitajskimi simboli. In zmaj s piščalko je nekakšna pomoč pred epidemijami. In vidite, človek ne vede včasih zadane oziroma, kot so včasih rekli, da slepa kura zlato zrno najde. Čeprav me je ta naslov med nekaterimi pravci, redkimi sicer, ampak vendarle tudi malo tepu, ker so rekli, da je to zelo agresivna žival oziroma entiteta in da ne more imeti pesniška zbirka, najmanj pa lirska takega naslova. Še to bi povedala. Pravzaprav
ne samo to knjigo, tudi mojo antologijo, ki bo išla, upam, da konec maja, je zrežiral Vladimir Jurc. Zato, ker nisem bila nikoli sigurna v to, da bi vrstni red pesmi samih v pesniški zbirki sama znala s to distanco, ki je potrebna tako urediti, da bi bila neka dramaturška linija, ki je pač potrebna, če hoče bralec dost dobro doživeti to vsebino. In to je dobro, če imaš kakšnega tanskega znalca v bližini, da lahko to naredi. Tako kot seveda na začetku mi je bilo tudi malo tam pred kakšnimi 40 leti narodno brati svoje pesmi, ker se mi zdi, da nisem uspela še dobiti dovolj distance med tisto energijo, ki te pesmi piše, in med trenutkom, ki to samo predstavljaš javnosti. Zdaj sem to uspela, ampak še zmeram izjemno uživam, kadar znalci, res znalci, kot sta Primož in Lali, berata te pesmi, zato ker sama lahko zaslišem oziroma najdem v njih nekaj, kar nisem mogla videti takrat, ko sem to napisala. Naredita mi neke novosti v njih. Tako da najlepša hvala, da ste si danes vzela čas. Z veseljem. Ja, z veseljem. Mislim, da vas ne bi nič prikrajševala, da bi šli kar v to, če bi potem še bilo treba kaj povedati. Z veseljem, ali pa če bi to imel kakšno vprašanje. Zdravilna hrana. Ne uporabljam pravih besed. Divje živali so poskakale vame. Z besedami okrog vratu počasi zlezam skozi luske in kožuhe. Ne zgodi se, kar bi se moralo. Daj mi usta, da bom govorila. Perje dinozavrov in kokoši najbolj vleče k tlom. Zdravilna hrana žari kakor golob v zahajajočem soncu. Ko radodarnost osvojim, me vsakokrat sram, kadar jo zavržem. Stiskam zobe in luske odletavajo. Ko besede naložim na skorje belega kruha, postanejo sladke. Zgodi se samo tisto, kar se lahko zgodi. Kosti mi pokajo, kadar ne uporabim pravih besed. Srce mi cveti, kadar se mojemu jeziku dobro godi. Ko me voziš s čolnom, mi pripoveduješ, česar mi preširen ni. Da mi zmanjkuje prostora. Ko me nesreča zmaha, ne izginjam diskretno. Moj bavarski krvosledec je hiral potihoma. Ni hotel motiti. Ščinkavci pa so peli in peli, kričali, ker so hoteli še življenja zanj. Po njegovem kožuhu so že lezle mravlje. Kadar se je v gozdu vroč vrgal na hladno listje, ni nikoli nič lezlo po njem. Zdaj ni hotel omagan nikogar motiti.
Zašila sem ga v rjuho. Sonce greje. Kamelhar bova pogrnila pod jablano v tunicah. Ves dan ležala v travi, pijana od oblakov, pijana od jablane, pijana od baroka, od ščinkavcev in podzemnih voda. Pijana od dobrega življenja, ki me vleče k tebi, kakor spanec na soncu pritegne blage sanje. Modro. Kako božati moško krhko snov? Jo greti? To. Z vzhoda se ne premakne njen sijaj, njen veter. V pljučih čutim, kako žari. Ta tukaj je tudi tam. Gledam ga. Na vrtu se v nočno nebo odene. Moja sreča ga časti. Vse dam za ta modri zaklad. Če moški pogrunta, kako gre, je izgubljen. V srcu izgubljen ima vse. Pariško modro. Kraljevsko modro. Švedinja pa reče bl. Na blazini letam tja in nazaj. Na vrtovih globoko spim. Na leteči blazini vsako noč tja in nazaj. Tja in nazaj. Vsako noč se pot skrajša za debelino gosjega peresa. Iz ene noči nastaneta dve. Ti bližaš mene, jaz bližam tebe. Kadar ostane drobtina na rjuhi, se posuši, nabrusi in grize. Vso noč. Tja in nazaj, tja in nazaj. Kot Odisej napenjam lok za končni obračun z zavojevalci Pegaza. Tvoj lok, kaj je vse drugo? Poskrbiš, da sem na mehkem, da na toplem spim. Tja in nazaj. Lesi. V perspektivi gledam prelepe reči. Ta daljava je zdaj. Vsak dan te objamem skos in skos. Čutiš, kako zbijajo, kako stlačijo, odrinejo, kako zmečejo v temo, pozabijo. Sreča, ki mi pripada, ne požge nobena okoliščina. Sreča se vrne, kakor zvesti pes. Čutim jo zunaj in znotraj. Vse, kar rabiva, imaš v prsnem žepu. V meni ždi dolga vrsta kričečih napak in vse mogočna snov življenja. Soba in vrt in pesem živijo od tega. Jaz živim od tega, kar dovolim bitjem, ki z menoj prebivajo. Kako zaupati nekomu, ki ne gre nikoli proti lastni partiji? Korenje drema. Na gredicah je tisočero oči. Na listih je morje všes. Skos in skos. Z gozdom in gredami, s kosom in ščinkavci,
pojem pogoj za obstoj. Kot kakšno rutico ti tlačim heretične reči za srajca. Lezi. Lezi. V januarju sem dobila en dan več. Februarja bom prosila za 2 dni. Marca za 5. Aprila pa za 10. Maja bom dobila še en cel mesec za povrh. Potem pride tak čas, ko mesecev zmanjka. Še po noči sedim pred listi in podčrtujem. Tudi ko v postelji ležim, podčrtujem. Ko telefoniram. Če ti na uho šepetam, gre. S pristaniškim pismom na prsih mirujem. Odprta knjiga na odprto knjigo že od zore. Ta ritem me ne izpusti. Nemirno nisem. Talna voda je moje ogledalo. Vdih in izdih. Garanje noč in dan. Um me ni zasužnil. Človekova usoda. Koliko ust ima človek? Ko jem, ne podčrtujem. Je zato treba hostijo pojesti? Dolgovi. Zloben je ta čas. Že davno je izgubljena in natančno najdena. Poljubljam te. V prastar spomin zavita. Razbolena. Ne, ne, ne spet izgubljena. Naučena svobodno biti, sanjariti, na vrtu spati. Poljubljam te. Mirno, ker sem ves dan iskala temne sile. Poljubljam te. Pod bezgom dolg pogled ujeti in zdržati. Pravično poplačilo mojih zadolžitev bodo terjali pri tebi. Kakšna usoda. Prav zdaj, ko sem vsa krotka. Najbolj krotka. Zdaj sem sladka sužnja. Poljubljam te. Prav zdaj, ko je svoboda moja. Na prašnikih kolosalen instinkt. Cvetna čaša je nežna izmišlija. Prej ni nič poganjalo, zdaj vse diši. A slišiš? Zdaj kliče vsaka 5 prsti. Nikoli se še ni tako dogajalo. Kot vemo, traja 1000 let. Včasih ne razločim gostoljubnega duha. Z zamudo se opletam, ko se usuje name. V prsih je vojna, preden se zrine še v sobe, na cesto in v diplomatske kabinete. Na križiščih naredijo ranjence in trupla. Z vrta poberem boj in ga stlačim vase. Ne popustim mu. Kdo vse v meni krvavi? Vrt je spet raj. Ne popustim stampedu divjih krav. Odkopavaš skrbi, da me mizerija ne zaduši? Moja mama se je pod njimi naenkrat odlomila, kakor suha veja. Gola skočim v jezero in jezik je na novo prekovan meč.
pentekoštna nedelja. Kadar pišem na vrtu in kuham in berem in spim pod magnolijo, vleče veter skozi lipovo cvetje. Čez obraz potegne medene vonje in je drugače. Če kdaj, potem bom danes govorila besede, ki jih sovražniki razumejo. Stavke, zaradi katerih ne poginem nejasne oni. Povsem naravno jih bom vprašala, kakor je naraven list, kot luč v svetilniku. Zakaj se ne odločijo? Zakaj ne stiskajo v vroči dlani kamna sreče? Zakaj nikoli ne hodijo na svilo spat? Zvenelo bo in klicalo. Nič več utihnilo in nič mrazilo. Zakaj se v življenju uresničujejo želje potem, ko je njihov čas že mimo? Veselo razigrana čopasta sinica je sedla na popek. To je življenje. To paranje po določenih bioloških principih. Mehki trilčki predvidljivih melodij. Jaz pa nimam ne navdiha, ne melodij. Ko zakrvavim v bazalne ganglije, me popek izvleče iz krvave usode. To je človeško življenje. Če je zid objokovanja več od Boga, zakaj potem rabijo Boga? Nekaj cvetlic pa še imam v srcu. Volnena. Na moji barki rečeš valovom. In je mir. In vrana. In je mir. Razdiravci utihnejo, najraje bi streljali. Polupiš pomarančo, zmečeš sneg, sneg stran, mraz stran, strah stran, zmršeno hudobo stran, vsi ni puh. Ovi me v volnene nitke, zgodovino v trojne. Po noči delam okroglo testo. Po noči delam iz rozin, iz orehov, iz medu. Po noči delam pismo. Pesem vzhaja. Nesem jo k belemu kruhu. Nočna hrana se sveti od sladkosti. Srknem jo kot ostrigo. Ne razmišljam nazaj. Spomin je v redu. Preteklost so mrtvi konji. Tiho odkleniti omaro in 9 plasti sveta. Ne sme nič škrtati. Čas je pekel v peklu. Čas je za umret. Čas je paradajz v paradajzu. Celo življenje sem prestavila med gredice. Kresnice, potice. Konec je težka iluzija.
Midva se končava. Ja. Če mi je dovoljena sem ena, en dodat. Jaz se zahvaljujem mojemu prijatelju, kolegu, nekdaj tudi učencu, sem bil lahko učitelj Primožu. Namreč, veste, med igraci je tako, ne, včasih se težko zmenimo za kakšne stvari, ne, ampak mi pa s Primožem se pa pravzaprav pogledava in rečeva, kar je nujno, je treba narediti in narediva tako. Ne glede, a je kaj odzadaj ali spredaj. Zato smo pa še posebej hvaležni, predvsem pa tudi za njegovo senzibilnost, ki jo pa poznam še, že iz šole. Tako. Hvala te, hvala. Hvala. In z veseljem je to res to po nas. Ma še kdo kakšno željo, kakšno vprašanje? Lahko mogoče še kaj več poveste o tem odnosu do pesmi, da ste prej govorili o distanci? Mogoče kaj več, bolj na ta, mislim, bolj globje. Recimo, kako je, ko pač poslušate pesmi? Ja, distanca. Eno distanco rabiš, to bi ona dva vedela povedati, koliko distance porabiš za to, da čim boljše eno stvar interpretiraš. Ki pa hkrati seveda ni distanca, ampak je hkrati bivanje v tistem tekstu, ki ga beraš, ampak vendarle distanca. Najbrž je to kakšna tehnika, tako kot mogoče prari je še bolj komplicirano, kjer gre še za večje zahteve do glasu in do izvedbe zahtev, to, kar se z glasom da dosežne. Zdaj pa pri samem poslušanju, ne, praktično gre tukaj za isti problem, ki je problem nas vseh, to se pravi vi, ki to poslušate. Jaz, ki poslušam, ki se seveda na nek način to moje, pa vendarle ni čist moje, seveda ne. Nekako te dobra interpretacija, če je tako pač doživeta, te vrže v to globino, če tako rečem, v neko neznano maso človeškega doživljanja, občutenja. Skratka, vse to, kar je vsak trenutek za življenjem, našim življenjem. Ne? In kar mi pač lahko sprejemamo ali pa lahko opazimo ali pa ne opazimo, če se malo bolj fokusiramo, če mogoče tudi, če imamo malo več prakse, v spoznavanju samega sebe, ne, v opazovanju, potem bi lahko rekla, da lahko več dobimo. Nekako, če bi rekla, da sem recimo videla, tako sem videla ene metafore, ki seveda niso metafore, ampak so ene čutne slike in sem jih lahko videla ta čas, ko sem poslušala, ko sta brala. Ne, da bi to poslušala mentalno, da so to neke besede, ki nekaj pomenijo, ampak so me lahko te slike vodile, ne vem, od tistega goloba recimo, ki ga še zdaj vidim lahko v večernem soncu. Tako, ker so vse pomembne stvari v življenju dvojne, ne, tako kot so simboli, pozitivni pa negativni, ne, tako je tudi to padanje v to maso
doživeti človeških, vse splošno človeških, ne se to. Vsak je sebe poslušal, verjetno, ker ni v dva poslušal, ni mene poslušal, ampak sebe je poslušal. In to je končno tudi smisel poezije, ne? Ali pa umetnosti, da so oči poslušalca in da ga razveseli, da ima on vse te vsebine v sebi, ki jih lahko doživi s tem, ko pač opazuje, ne bom rekla ravno konzumira, ampak ko opazuje, ko se preda umetnosti in dovoli umetnosti, da učinkuje na njega. Zdaj, pol so seveda poklici, ne, ki pa so vezani na umetnosti. Te poklici so seveda nekako razprti ali pa zamejeni s tem, da pač interpretirajo ta doživetja z določenimi urodji, mehanizmi, teorijami in lahko marsikaj naredijo, lahko pa tudi marsikaj odprejo, nadgradijo, lahko pa tudi marsikaj uničijo, seveda. Kukar je pač v življenju tako, da se lahko stvari, ki so na razpolago, pa ne si bo to samo krompir pa olje, ali pa prekrasne arije, ali pa skladbe, ali pa slike, naredi kaj zelo dobrega, ali pa se pač to uniči. Zažge, rečem poenostavljeno. Unemarno ravna s temi stvarmi, no, tako. Mogoče potem samo še eno vprašanje znotraj tega, recimo, ko je distanca, ko je pogled nazaj, a so vam daje vaše pesmi tuje, kot, da delujejo kot tujci? Ne, to pa ne. Celo mislim, da ni nobene razlike med tistimi, ki so bile napisane pred 50 leti, pa tiste, ki so napisane včeraj. Da, jaz lahko nekaj dodam, namreč, ki poznam Metino poezijo, res od začetkov samih, ki sem sodeloval pri prvih knjigah in tako naprej. Da, jaz včasih, mogoče se to navezuje na to vprašanje, da jaz za kakšne pesmi, pa za kakšne verze rečem že, da so antologijski tako, ker so tako življenjski, živi, in nič niso zaprašeni, stojijo, ker Metina poezija je pravzaprav zelo konkretna. Jaz jo tako tudi, ko smo prej ste omenjali, recimo se omenila Arijo ali tako naprej, ne. Čeprav je to recimo svoboden vers, ne, ampak mi not pripoznavamo ritme, a ne, ritme, ki so življenjski, ki so človeški, ne, in to je tisto, ne, kar je v pesmi, ker je pesem, kakorkoli za nas, je kakor ena šifrirana zadeva, ker so črke pa besede sestavljene v nekem zaporedju, ampak noter je pa življenje, noter je pa meso, vsebina, ne. In ravno to sem jaz, tudi ko sem Primoža poslušal, to, te ritmi različni, ki so noter, ne. Kaj gre lahko počasi, ker je to življenje, ne, tako je, ne. In zato je to tako lepo, ne. Ker ni nič zaukazano, kako bi rekel, je bolj zaukazano z čustvom, kot pa z razumom, ne. Zato so te pesmi tako lepe in super, ne. In tako zemeljske, ne. Kako se to ste že doskrat v raznih pogovorih imeli, kako ti upletaš kulinariko noter, oziroma ki pa je več kot kulinarika, ki je pa tradicija, ki so predniki in tako naprej, ne, mislim, o teh stvarih, ne, znaš, ne, pa narava, ne.
In to stoji. Zato pravim, ne, sam to sem se navezal, da, da tudi jaz, ki poznam te pesmi, mislim, da nobeno ne zastara. Ampak da odkriva še, recimo v zbirki, ne, Jaspis je taka zbirka, ki zmeri na novo nekaj odkrivaš. Ne. In se mi zdi, da je to v redu, ne? Ker tudi mi se razvijemo, tudi mi rastemo, naša občutljivost, če znamo to, ne postajamo hlodi, ampak senzibilnost našo ohranjamo na nek način in te čute odprte. Ne? To. Ne bom več. No, mogoče bi sam to rekla. Pravzaprav je tujka, takrat je bila tujka, Stanislava Repar Krobakova, ki je prišla v Ljubljano, zelo podkovana v literarni vedi, v feminističnih teorijah. Je že v Maderi našla neke zelo jasne znake, da gre za feministično poezijo. Ne se to ni zdel nič nenavadnega ali pa nič slabega, tudi nič tazga, kar bi mene zamajevali v mojem samem pesniškem hotenju, če tako rečem. Ampak potem so prišle sem še neke druge Amerikanke s časoma, ker imamo zelo veliko menjav med to ameriško šolo iz Bostona, se mi zdi. In so rekli, da je zato feministična poezija, ker se jaz v pesništvu vedem do ženskih del tako, kar se pač vedejo moški do filozofije in do, vse, do vseh stvari, ki so tako zelo bistvene in pač filozofsko poglobljene in tako naprej. Seveda je to res, ne, da pač ni nobene stvari, ki bi bila manj vredna. Važen je pač, kako se jo ti lotevaš in kako jo v svoje življenje sprejemaš. Ne? To je tista bistvena stvar. Tukaj jo lahko povzdigneš. Ali jo pa lahko v stran vržeš oziroma pomanjšaš. Oziroma, tako kot je, preden smo prišli sem, je Maja pripovedovala, da je poslušala intervju s papežem, ne, ki so ga vprašali, kdaj lahko človek zviška gleda na kaj. Na drugega človeka. Ali pa tudi na stvari, tudi na naravo, jaz mislim, na vsako stvar, na vse zadnje, je to tako, da je to neka igra, neka rešitev, če se ti postaviš toliko na vzgor, da lahko gledaš enega dol. Ne? In on je pač odgovoril, da pač lahko gledaš dol samo takrat, ko te daš eno roko, ko na tleh leži, da ga odzvigneš. In za to gre, pravzaprav, za to gre. Za povzdigovanje stvari, ki so pač v materialnem svetu zelo hitro namenjene za to, da zdrsnejo zelo na dno. Ali pa v smeti. Ne? Zdaj vsem, lahko bi se pogovarjali o tistem kruhu, ki ga včasih nikoli niso vrgli v smeti. Ne? O ne vem, koliko milijonih ton hrane, ki jo vržemo, ne da bi se zavedali, a je res še vredna našega dotika oziroma našega ukvarjanja, ali je res treba zavržiti. In tako so to zavela za vse, za naravo, za predmete, za knjige, ki izidejo, za
ljudi, ki jih srečujemo, za, za vsako stvar. Ne, pač. Najbrž pa to delamo zato, ker sebe premalo čutimo, ne. Če bi sebe malo bolj čutili, potem bi tudi v drugih stvarih sebe čutili. Vse to gre samo zato, da mogoče mi vemo, kdaj nas zares boli, ne. Malo več je treba zato, da jaz čutim, kako njegova roka ga boli. Ampak se da vse, tudi to se da, ne. A mi lahko potem rekli, da z vašimi pesmi povzdignete vsakdanje stvari in vsakdanje življenje, naravo, gredice, vrt? Poskušam jih postaviti v eno tako optiko, da bi bralcu naredila in dober občutek. Čeprav ne delam to z namenom, da naredim bravcu dober občutek, ker bravc me ne zanima takrat, ko piše pesmi. Absolutno nič me ne zanima. Ker tudi mislim, da pri vas je tako, da rečete, da tistimo, ki hoče malo preveč komunicirati s publiko. To je katastrofa. To na rampo. Štartar. To je šmira. Ne? Ja. Ti pač tam stojiš in, kako bi rekla, pričaš zase. Ampak, ko ti svojo pesem poveš, to je mogoče odgovor temu, ko poslušamo tvoj vrt, poslušamo, osvestimo tudi svojega, mogoče v tem nekaj povezal. Tako, tako. Vi ste si tako prijetno nekaj pisali. Ja, ja, ampak... samo pač lastne ideje, ki so me prišljali, no, niso zapiski. Usporedno se je nekaj dogajalo, ne? Ja. To je tako, ko si ti rekla, da te definiraš pa podčrtaš. To je ista zgodba. Ne? Sam ko ješ, ne podčrtaš. Ja. Ker so takrat usta zaposlena, oziroma jezik ima pač to zelo, nam rekla, da je nasprotujoče si, ampak ima zelo velik diapazon pokušanja, ne. Od tega, da konkretno na jeziku se nekaj skuša, ali pa tudi jezik nekaj dela in pač kreira. To je pač njegova naloga dvojna. Zelo zahtevna. Hvala lepa.